Ale ładnie. Nie, nie, nie. Kljub slabemu vremenu so ustrajali na tej poti in zaključili tradicionalni pohod z obiskom vrha. Enako se zahvaljujem tudi pohodnikom Ankaran Triglav, ki so iz Škofij startali že o 5. zjutraj in se tudi danes tradicionalno udeležujejo te slovesnosti na Kokoši. Danes je naš dan, dan državnosti. To je praznik, ki ga nekateri omalovažujejo, tisti, ki pa imamo srce slovensko, brez preračunljivosti, pa vemo, da je to vrednota, ki jo bomo mi in naši otroci in z njimi tudi naši vnuki cenili kot izjemno pridobitev za slovenski narod. Država nam daje garancijo, da ohranjamo suverenost, v suverenosti pa ohranjamo svoj jezik. Slovenski jezik je naše največje bogatstvo, je začetek kulture in dokler bomo živi, bomo ohranjali to vrednoto. Upam, da se boste danes imeli kljub takemu spremenljivemu vremenu lepo, uživajte in proslavljajte naš in vaš dan. Živela Slovenija! Sem deklica mlada, vesela, sem rada slovensko dekle. Kot slavček veselo bi pela, da daleč razlegalo se. Zastava plapola, v našo čast vihra, visoko nad glavo jo povzdignemo. Še pesem sliši se, visoko v gore, čez Triglav dol do morja, vodijo steze. Čez Triglav dol do morja, vodijo steze. Veterani smo, na Triglav hodimo, veterani smo in tu se snidemo. Veterani smo in srcem čutimo našo domovino, oj Slovenijo, našo domovino, oj Slovenijo. Zastava plapola v našo čast vihra, visoko nad glavo jo povzdignemo. Še pesem sliši se visoko v gore, čez Triglav dol do morja vodijo steze. Čez Triglav dol do morja vodijo steze. Ja, gremo! Čez Triglav dol do morja vodijo steze. Čez Triglav dol do morja vodijo steze. Hej! Čez Triglav dol do morja vodijo steze. Čez Triglav dol do morja vodijo steze.